Iščemo najharmonikarja Golice. Če želite glasovati za Jako Štalekarja, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 1. Če želite glasovati za Maksa Areha, pošljite SMS na 3555 s ključno besedo Talent 2. Če želite glasovati za Vaneso Taskov, pošljite SMS na 3555 s ključno besedo Talent 3. Če želite glasovati za Ano in Evo Ciglar, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 4. Če želite glasovati za Mateja Sedelšaka, pošljite SMS na 3555 s ključno besedo Talent 5. Če želite glasovati za Klaro Miše, pošljite SMS na 3555 s ključno besedo Talent 6. Če želite glasovati za Tjaša Lipoška, pošljite SMS na 3555 s ključno besedo Talent 7. Če želite glasovati za Aleksa Zelenika, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 8. Thank you.
Vsi tekmovalci se potegujejo za novo harmoniko Butolen. Med vsemi, ki pa boste glasovali, pa bomo nagradili nekoga, ki bo dobil brezplačno elektriko za pol leta, ki jo podarja Involta. Hitro glasovati za najharmonikarja Golice za leto 2020. Naj zmaga najboljši, najbolj karizmatičen in najharmonikar nasploh.